bilo za nas, ne, kot pripravljalce slovenske strategije pametne specializacije, je vsekakor glavna tema, da sledimo napredku pri sprejemanju zakona o znanstveni in razvojni dejavnosti ter pripravi nove resolucije o raziskovalni in inovacijski strategiji Republike Slovenije. Oba dokumenta pripravljajo naši kolegi na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport in razumem, da se na tem področju veliko dogaja. Neformalno. Mi zaenkrat sodelujemo precej neformalno, zaradi tega, ker zadeva še ni prišla v medresorsko usklajevanje. Ampak ravno to je pomen tega, da smo pri strategiji pametne specializacije v zadevo vključeni že prej, preden bo zadeva prišla formalno in ko bomo imeli na razpolago bistveno premalo časa, da podamo svoje odzive in ravno to je tista prednost, ki nekako izhaja iz preteklega sodelovanja z resornim ministrstvom, ko smo v bistvu vzpostavili dobre odnose na tej delovni ravni in ravno zaradi tega potem pride do tega, da izmenjujemo mnenja in lahko dajemo pripombe že v predhodnih verzijah, ne pa samo v formalnem usklajevanju. Ker ste me vprašali o trenutnih temah, seveda ne moremo mimo današnjega stanja. Vsekakor ocenjujem, da je najpomembnejše to, kar se dogaja na področju borbe proti pandemiji, ki kroji življenje pri nas, pri naših sosedah, v Alpski regiji, v Evropi in ne nazadnje na celem svetu. Pri tem je seveda pomembno sodelovanje tako javnih raziskovalnih inštitucij v regiji, v Evropski uniji, kot tudi farmacevskih podjetij. In kot verjamem, da veste, je mednarodno sodelovanje tudi eno izmed glavnih meril, ki jih zasledujemo pri prenovi naše strategije pametne specializacije. Če povzamem, trenutno je potrebno vse sile usmeriti v borbo proti COVID-pandemiji. No, smo na koncu leta. In dejstvo je, da konec vsakega leta se borimo s tem, da počrpamo vsa sredstva, ki so na voljo. Trenutno je na voljo še cirka 1,8 milijarde sredstev iz preteklega programskega obdobja, ki jih sicer ni potrebno vse pokoristiti do konca tega leta, do konca leta 2023, vendar so danes vse naše sile usmerjene v to, da se sredstva, ki so namenjena konec koncev tudi za področje pametne specializacije, uspešno počrpajo in da noben evro ne ostane v prostem. No, za nas na SVRK, torej službi vlade za razvoj in evropsko kohezijsko politiko, je to v prvi vrsti prenova slovenske strategije pametne specializacije. Strategija kot taka je v tem programskem obdobju veljala za zgled na nekaterih področjih. Tu mislim predvsem na področje kadrov, saj smo jih enakopravno naslavljali v njej. Tako kot tudi vsa področja od RRI-ja, preko podjetniškega sektorja do kreativnih industrij in kreativnih pristopov. Verjamem, da bo prenova strategije uspešna in da bomo tudi naprej lahko za zgled v EU. No, jaz mislim, da teme v Alpski regiji niso nič drugačne kot teme v Sloveniji in teme v EU-ju. Vemo, da je bil na evropskem nivoju sprejet zeleni dogovor in sedaj je na vrsti, ne glede na COVID, da se vse sile usmerijo v njegovo izvedbo. Seveda bo izvedba v različnih državah, regijah in makroregijah lahko drugačna, a ne bomo se uspeli izogniti še večji digitalizaciji življenja. COVID nam je nekaj vetra v jadra na tem področju že dal. Verjamem, da bomo manj potovali, če pa že, bomo uporabljali bolj učinkovit prevoz. Ta tematika je v Alpski regiji, kjer je naravni ekosistem še posebej občutljiv, toliko bolj aktualna. Zato ocenjujem, da bo kar nekaj aktivnosti, tudi na področju raziskav in posledično inovacij, moralo biti usmerjeno v tej smeri.
Če se spet omejim samo na službo vlade za razvoj in evropsko kohezijsko politiko, potem je naš primarni cilj pripraviti vse potrebno za izvajanje naslednjega programskega obdobja. To je tja do leta 2029. Veste, da smo dobili zajeten kos sredstev, tako na področju evropske kohezijske politike, kot tudi za reformni program, tako imenovani načrt za okrevanje in odpornost. Evropska komisija je svoje poglede podala v poročilu o državi za preteklo leto in za letošnje leto. Nedvomno, kar želimo, pa je obrniti padajoči trend na področju inovacij in se znova uvrstiti med tako imenovane močne inovatorke. Sam osebno menim, da smo Slovenci narod inovatorjev in to ne zmernih, kamor se trenutno vrščamo, temveč močnih inovatorjev, kamor želimo tudi priti. Zato bodo naše aktivnosti usmerjene v spremembo negativnega trenda in preskok nazaj med močne inovatorke. Vsekakor pa se že sedaj borimo, da se za to področje zagotovi dovolj sredstev, da bo ta cilj na koncu koncev možno doseči. Kot sem že omenil, je eno od meril pri prenovi strategije pametne specializacije tudi mednarodna aktivnost. Tudi zato sem z veseljem pristal, da podam izjavo o vašem mednarodnem projektu, ki se odvija v Alpski regiji. Vendar naj poudarim, da smo pri našem delu fokusirani na vse tri makroregije, v katerih se nahaja Republika Slovenija. In kot veste, je ena izmed njih tudi Alpska makroregija. Če povzamem, internacionalizacija je pomemben element strategije pametne specializacije, zato jo bomo tudi naprej podpirali. No, na področju pametne specializacije izvajamo proces podjetniškega odkrivanja, ki je že v svoji osnovi sodelovala. To pomeni, da naslavljamo in sodelujemo z vsemi omenjenimi deležniki. Seveda moramo resori zadeve najprej uskladiti med seboj, ter skupaj z našim podpornim okoljem. To pa so tako imenovani SRIPI, strateško, razvojno inovacijska partnerstva. 9 jih imamo. In so naša neposredna povezava med javnimi raziskovalnimi inštitucijami in podjetji. In ravno ta del se trenutno dogaja in je lahko rečen glavni del prenove strategije pametne specializacije. Največ energije vlagamo v usklajevanje, ki je v teh COVID časih postalo drugačno, digitalno. No, v bistvu se trudimo, da ne delamo razlik. Delamo oziroma sodelujemo z vsemi. V ta namen smo odprli tudi poseben poštni predal e4.svrk@gov.si, kjer nas vsi zainteresirani deležniki lahko kontaktirajo in stopijo v kontakt z nami, če slučajno še ne sodelujemo. Kot sem že omenil, izmajamo proces podjetniškega odkrivanja, kjer sodelujejo vsi akterji. Od podjetij, akademskega sektorja do javne uprave. V pripravi obstoječe strategije, to je te, ki je veljavi od leta 2014 do leta 2020, je bilo organiziranih kar nekaj javnih dogodkov, med drugim v operi v kinu Šiška, kjer so sodelovali vsi od predsednika vlade, raziskovalcev, podjetnikov, ministrov pa do javnih uslužbencev različnih resorjev. To, kar je zapisano v strategiji, je plod partnerskega pristopa nas vseh. Seveda so delavnice potrebne in jih je ne nazadnje veliko. Se na ta način izmenjujemo vedenje o tem, kaj se na našem področju dogaja. Sam sem se z veseljem udeležil delavnice na fakulteti za upravo in dobil vpogled o vašem projektu in metodi, ki ste v projektu obrali. Glavna informacija za naše delo pa je bila, da smo mi na SVRK-ju, torej naša enota za koordinacijo pametne specializacije, enostavno premalo vidni in da moramo na tem področju še marsikaj postoriti. Vsekakor pa vam želim uspešno nadaljevanje in zaključek projekta ARINC.